Dobro jutro. Danes smo spet pestro, moram imeti kar koledar v roki, da sploh vidim, kam se gre. Najprej imamo z Blažom nastop v Postojni, potem imamo snemanje v Vupu za Under Armour, na to sledi, da postavimo vse skup na Intercontinental, ker se bo spuščala z vsemi temi vrmi, pa pa jaz pičim še v Alta Badijo, še malo na sneg. Da, da vidimo, če gre vse to v S Maxa zdaj po zakonu. Mene to boli v kosti. Jaz sem reči, kar te noto gremo. Veš, skoraj imaš Borut Pahor, pa pač predsedniki, predsedniki, veleposlanik, direktor in mi dva. Pa smo v Vupu, v Under Armour štacunimo v osnovi par neumnosti. Tomaš mi bo narisil brke. Ne, ne mi bo zobe kraj. Tukaj je pa dejansko 3000-iš kvadratov, trampolinov, odbojnih površin in igrišč za otroke. Vse Postelili še eno reklamo za Under Armour, bilo je vrhunsko, mer se ni... Ja, bilo je bolj več kot vrhunsko. Zdaj pa jest. Yeah. O, glej, naj noder. Pred nastopom srajce dava gor, spodi imava od Under Armorja cold gear opremo, da nam je približen na ozebel. Ogreta sva.
zdaj pa, ja, zunje je ena stopinja, viš? In ja, nastop v 20. nadstropju Intercontinentala na zunanji strani. Najvišji slovenski vrh. Urbani seveda. In bilo je noro. Ja, zdaj mi se pa slednji challenge očitno tri glav dela ta akrobacija. Ne, zdaj se pa lahko zbudimo, ker to se lo definitivno sanje. Ej, lahko noč, lepo se imejte, si vidim malo. Aj, čau.